meseca smo imeli prvo srečanje ministrstva, moje ekipe, z predstavniki skoraj vseh relevantnih sindikatov. Meni osebno je zelo žal, da se Glosa ni udeležila tega sestanka. Tudi z njimi bi radi čim prej odprli dialog. Srečanje je bilo spoznano, seveda smo pa odprli načeli vse tiste teme, ki nas zanimajo. Mislim, da oboji delimo zaskrbljenost za usodo. Na eni strani zaposlenih v teh sektorjev, v tem sektorju, na drugi strani seveda vseh, ki so od storitev tega sektorja odvisni, torej za starše, za študente, za dijake, otroke, kako speljati, kako prebroditi gospodarsko krizo, da bi bile posledice zanje čim manjše. Ponovo bom še tukaj, da države plačujejo visoko ceno za slabo izobraževanje. Kljub krizi si mi tega ne moremo privoščiti. Zaradi krize si pa ne moremo privoščiti neučinkovitega oziroma neracionalnega sektorja. Želimo ohraniti kvaliteto storitev na tem področju, ki je dobra, in želimo ohraniti seveda vse, na kar so predvsem naša mladina in seveda tudi prebivalstvo navajeno. Vprašanje je, kako to narediti, ker kot ugotavljamo, vlada v celoti državi zmanjkuje za to sredstev. Želimo si modrega varčevanja, želimo si varčevanja na način, ki bo najmanj prizadelo tiste, ki so uporabniki, pa seveda tudi tiste, ki izvajamo oziroma izvajajo te stvari. Jaz se zavedam tega, da najboljše ideje za to, kako prihraniti, so globje, ko gremo v sistem. Boljše so te ideje, z manj škode, z manj napakami prihaja do določenih racionalizacij, kot če delamo stvari z vrha, zato si želimo sodelovanja na tem področju, želimo si predlogov, tudi so strani socialnih partnerjev. To ni bil danes sestanek, ko bi pravzaprav začel socialni dialog, zato bo čas v prihodnjih tednih in seveda upam, da do konca mandata, to je bil nekako spoznavni sestanek, mislim, da je minil v dobrem, konstruktivnem vzdušju, da čutimo, da bomo lahko sodelovali in popolnoma se zavedamo tega, da se bomo morali pogovarjati. Zdaj ne vem, če bi šel v detalje oziroma v ta vprašanja, ki so nam postavljena oziroma v odgovore. Ni se dalo izogniti vprašanju ukinitve Ministrstva za kulturo. Ponavljam, ministrstvo ni ukinjeno, ima samo enega ministra. Jaz sem se pohecal, ko je bilo to izraženo, če sindikat zastopa tudi politike, namreč število politikov na tem področju smo zmanjšali za približno 2/3, medtem ko število strokovnih delavcev na teh področjih je ostalo pa enako. Govorili smo o tej dilemi, koliko zasebnega, koliko javnega na tem področju. Dotaknili smo se vprašanja odnosa do humanistike in družboslovja ob tej pozornosti, ki jo koalicijska pogodba, tudi kakšni javni nastopi namenjajo bolj naravoslovju in tehnologiji. Tukaj sem jaz jasno povedal, da vidim dve vlogi, ki jo ima znanost in visoko šolstvo oziroma tudi kultura v družbi. Eno, da je to dobro samo po sebi in da se ne smemo na vsaki točki spraševati, ki je pa to dnevno, utilitarno, uporabno, in seveda druga funkcija, celoten ta sistem mora prispevati k napredku družbe kot celote. Zaznali smo zaskrbljenost glede plač, tudi glede zaposlitev. To zaskrbljenost razumemo. Verjemite, da nikomur od nas ni v veselje ali zniževati plač ali odpuščati ljudi. Rajši bi se ukvarjali z tem, kako narediti kakšen dodaten program, zboljšati ponudbo, zagotoviti boljše materialne pogoje. Ampak za marsikatero teh stvari kratkoročno nimamo sredstev.
škoda, to bi bilo nekako vse, zaupanjem gledam v nadaljevanje teh pogovorov in pričakujem, da bomo imeli dober, konstruktiven socialni dialog, v katerem se bomo pa vsi zavedali, v kakšni situaciji je država na eni strani in kako pomembno za prihodnost države je delovanje tega sistema izobraževanja, znanosti in kulture na drugi. Hvala lepa. Spoštovane gospe in gospodje. Lepo pozdravljeno imenu Sindikata vzgoje izobraževanja znanosti in kulture Slovenije. Mi smo ministru izrazili naše nestrinjanje z ukinitvijo Ministrstva za kulturo. To je bila zahteva tako rekoč soglasna našega članstva in seveda izrekli upanje, da to ne pomeni kakršnega koli marginaliziranja pomena kulture v naši državi, zato smo dobili tudi zagotovila. Zelo me veseli, da je minister dr. Turk zagotovil, da plače v šolstvu in za učitelje bodo tudi od oktobra naprej, kar je izjemno pomembno za to, da bi sprostili pritisk in pa neko nelagodje, ki se je nabralo v zadnjih 14 dneh okrog tega vprašanja. Prav tako je razveseljivo, da se nismo dotaknili 8-urnega delovnika in prisotnosti na delovnem mestu, kar razumem, da je to vprašanje zaenkrat umaknjeno iz razprave. Upozorili smo na problem visokega šolstva in raziskovalne dejavnosti, kjer smo tudi mi prejeli peticijo 6 slovenskih inštitutov v zvezi z položajem humanistike in družboslovja glede na zapisano v koalicijski pogodbi in skrbi, da se ta pomemben del raziskovanja ne bi marginaliziral glede na namene, ki jih ima koalicijska pogodba. Kar se tiče racionalizacij, ki jih minister omenja, danes nismo konkretno govorili o tem, na kakšen način in kako naj bi se to zgodilo, zato tega danes tudi ne želim presojati oziroma ne morem presojati. Počakali bomo na naslednje sestanke, ko bo ministrstvo pripravljeno, so nam zagotovili, da se bomo takoj dobili in začeli pogajanja oziroma socialni dialog v zvezi s temi vprašanji. Na koncu želim potrditi oceno ministra, da je bilo vzdušje konstruktivno, dialog vsebinski in si želimo, da bi tako ostalo tudi takrat, ko bomo soočeni s konkretnimi in zahtevnimi vprašanji, ki so pred nami. Hvala lepa. Spoštovani novinarji in novinarke, lep pozdrav v imenu sindikata Vir. Na današnjem sestanku, ki je bil bolj spoznavne narave, smo ministra seznanili z nekaterimi pričakovanji našega članstva, opozorili smo ga za nelagodje zaradi nekaterih napovedi o racionalizacijah na področju izobraževanja, ki pa v sami koalicijski pogodbi niso konkretizirana. Navedli nekaj konkretnih primerov na področju visokega šolstva, kjer je ogroženo financiranje pripravništva, naprimer na zdravstveni fakulteti. Upozorili smo na problem nadaljnega financiranja druge bolonske stopne. Kar pa zadeva sam odziv ministrstva, lahko rečem, da smo z njim zadovoljni, ker nam je minister zatrdil, da bomo nadaljevali socialni dialog takoj, ko bo ministrstvo pripravilo predloge, konkretnejše predloge na posameznih segmentih. Skratka, tudi jaz potrjujem, da je sam sestanek danes minil v
konstruktivnem vzdušju in pričakujemo, skratka, da se bomo o konkretnih vprašanjih pogajali in pogovarjali v prihodnjih tednih. Hvala lepa. Spoštovani novinarji, dobro dan. Lepo zdrav tudi v imenu sindikata direktorjev in ravnateljev, ki je reprezentativen na področju vodenja v vzgoji in izobraževanju. Na današnjem sestanku smo gospoda ministra seznanili, zakaj smo se sploh ustanovili. Ugotavljamo, da je status ravnateljev in direktorjev tako zakonsko kot socialno in tudi drugače neurejen in nedorečen. Zaradi tega smo izrazili željo, da se status uredi na področju zakonodaje v kolektivni pogodbi in tudi v drugih aktih, ki to problematiko zajemajo. V vsebinskem delu smo poudarili, da gre za sistem plač v javnem sektorju, ki je prinesel zelo veliko anomalij, nelogičnih rezultatov in seveda so umeščanja ravnateljev v plačni sistem neracionalna, nelogična in zahtevajo temeljito prevetritev tako po velikosti šol, zahtevnosti nalog in pa tudi po vrstah. Teh konkretnih predlogov danes nismo predlagali, ampak smo samo upozorili, da obstajajo. Za naslednje sestanke pa pričakujemo, tako kot sta že moja predhodnika rekla, da bomo konstruktivno sodelovali, da bomo po zagotovili gospoda ministra imeli priložnost vse te detalje tudi pojasniti, povedati in da bomo lahko dosegli na nek način uvrščanje v plačne razrede, tako kot da bomo vsi zadovoljni. Dejstvo je, da je ravnatelj poseben poklic ali pa tudi, ne vem, funkcionar, ki mora prenašati temeljna pedagoška znanja, najnovejša znanja, skrbeti za posodobljene učne načrte, vsebinsko odgovorno za realizacijo dela zavoda, da pa največ odgovornosti, kazenskih sankcij in vse ostalo pa izvira iz področja, ki ni pedagoško vodenje in zato bomo morali o tem delovnem področju ravnatelja tudi še kaj doreči. Hvala lepa. Hvala lepa.